V Mravljičnih toplicah je že v začetku poletnih počitnic potekal hokejski kamp, katerega so vdeležilo 26 otrok. Mladi ljubitelji hockeja na travi se bodo ponovno lahko družili na kampu naslednji teden. Več o dogajanju pa nam bo povedala Lara Črnko iz hokejskega kluba Moravske Toplice. Lep pozdravljeni. Bravo. Tako kot sem dejala, en, eno tedensko dogajanje hockey na travi je že za vami. Kaj se je dogajalo, kako ste zadovoljni? E, Kot ste že povedali, je bila udeležba precej velika, 26 otrok. E, pač zmenili smo se na prek 30, ne gremo že zaradi števila voditeljev. E, udeležba je bila zelo visoka. V naslednjem kampusu sicer zdaj pričakujemo manj otrok, ampak ne glede na to, koliko jih je, pač vedno se imamo fajn, e, vedno pridajo kakšni novi zanimivi gosti. Na koncu pa imamo seveda potem opet obmetavanje z vodnimi baloni, kar je otrokom najbolj všeč. Sicer so po koncu, kaj jim pa vedno izmučeni, ampak se splača, ker tisto druženje mislim, da jim potem vse poplača. Tudi v naslednjem tednu uh, imate v načrtu polno aktivnosti, kaj pripravljate v tem tednu? Uh, v bistvu bo teden potekal isto, samo gosti se menjajo, pač izmenjujejo. Um, Voditelji smo tudi po navadi isti, ker že vemo, kako poteka dan, uh, že veš, kaj otrokom lahko pustiš, kje je meja. Uh, Tako da bo nekako potekal enako. Kdaj se torej pripravljate skozi dan? Kdaj pridejo otroci? Uh, pridejo zjutraj ob 8, potem se pol ure dobivamo, se igramo razne igre, da se vsi konkretno zbudimo. Uh, potem gremo ob pol devetih, devetih na igrišče, ker je takrat najmanjša vročina, malo igramo hokeja na travi. Seveda potem jih razdelimo na skupine, tisti, ki, še, ki so začetniki, srednja skupina in pa najstarejši, glede na število udeležencev. Potem, ko je ura 11, pol 12, gremo v kopališče, se malo osvežimo, gremo na kosilo, spet nazaj v bazene in potem okrog. Naj bi upao štiri šli ven, ampak se pač vedno zadržimo, ker pač. Tisto kopanje je res zabavno, tako nam kot njim, in potem na koncu vedno pridemo ob 4:55. Kako, kako se boste organizirali v primeru slabega vremena? V primeru slabega vremena gremo prej na hoke in prej tudi gremo v kopališče in se pač več časa takrat tudi kopamo. Kot ste sami že povedali, dejansko je ta kamp namenjen ljubiteljem hokeja na travi, vendar lepo se najdejo tudi takšni otroci, ki se s hokejem na travi srečajo prvič. Ja, seveda. Ti so po naravi tisti, ki so najmlajši, pač vsi se naučijo. Na koncu tudi pokažemo staršem, kaj smo se naučili, in na koncu prav, pač potem se vsi združimo. Ne, je zanimivo je gledati, koliko se v bistvu lahko en takšen otrok v enem tednu nauči. Kako se vam, eh, kot ljubitelici hokeja na travi, in pa tudi animatorici, voditeljici, zdijo takšne vsebine, eh, kot je ta hokejskeke. Meni se takšne osobine zdijo potrebne, ker ponavadi, um, koliko, pač, ko govorim s kom, vedno so vešt, zakaj je tako, kot je logometni kamp ali kaj takega. In v bistvu je pa uh, hockey kamp že ena desetletna tradicija, letos je deset let, uh, kar pomeni, da je eden izmed najstarejših kampov. In pa pač po mojem mnenju je zelo pomembno, da ga ohranjamo še naprej, ker pač vemo, da je hockey na travi slabo znan šport, tudi pač po celej Sloveniji. In mislim, da je krajčasovno tisto nekaj, kar otrokom približa hockey. Že prej ste povedali, da spremete okoli 30 otrok, največ 30, ja. kako je sedaj z prijavami, so še možne. Ja, seveda prijave so možne. Pač Do 30, če nikoli nismo prišli, ampak je bilo že 28, 29 in, in pač takrat smo se odločili, da bo tista meja 30, ker pač mislim, da je potem že prenavarno v kopališču in tudi na igrišču toliko otrok paziti. Sicer pa ja, prijave so pa še možne na, na spletni strani našega hokejskega kluba ali pa pač pridete na sam dan v ponedeljek, naslednji teden, pa se tam pač prijavijo. Je obvezen kakšno upremo? Uh, Hokejsko, mišljeno. Ja, kaj naj imamo? Če, če hokej na travi že igrajo, potem seveda svojo palco, čevlje, drugače pa samo primerno ubežati za hokej, za upališče, po brisačem in kupalke. To to. Torej, naj vam v naslednjem tednu služi tudi vreme, veselo bo vsekakor tudi v slamem vremenu. Ja, vsekakor. Hvala.